Za enostavnejšo vožnjo na avtocestah in večjih cestah je vaš novi Renault Capture opremljen s prilagodljivim regulatorjem hitrosti. S pomočjo kamere in radarja lahko hranite izbrano hitrost vožnje avtomobila in vzdržujete optimalno razdaljo do vozila spredaj. Če se varnostna razdalja zmanjša in ni več zadostna, se bo vaše vozilo upočasnilo, ne da bi pritisnili na zavorni pedal. Ko je varnostna razdalja zopet zadostna, bo vozilo znova vzpostavilo določeno hitrost za regulator. Če želite izkoristiti to funkcijo, vklopite prilagodljivi regulator hitrosti s pritiskom tega gumba. Za izklop ponovno pritisnite ta gumb. Ko je funkcija za pomoč pri vožnji vklopljena, se na instrumentni plošči prikaže ta kontrolna lučka. Funkcija deluje, vi pa morate nastaviti hitrost za regulator. Za nastavitev hitrosti pri enakomerni hitrosti pritisnite enega od teh gumbov. Vaša trenutna hitrost bo nato postala hitrost za regulator. Hitrost za regulator lahko kadarkoli spremenite tako, da pritisnete to stikalo in povečate vrednost ali to stikalo in vrednost zmanjšate. Pritisnite stikalo in ga zadržite, da hitrost vsakič spremenite za 10 km na uro. Varnostno razdaljo lahko nato nastavite z zaporednimi pritiski tega stikala. Štiri vodoravne črte prikazujejo želeno razdaljo. Ena črta za kratko razdaljo ustreza času sledenja približno 1,2 sekunde. Dve črti za srednji razdalji ustrezata približno 1,6 sekundni in 2-sekundni razdalji med voziloma. Ena črta za dolgo razdaljo pa ustreza 2,4 sekundni razdalji med voziloma. Upoštevajte, da ne morete izbirati razdalje za sledenje ter prilagodljivega regulatorja hitrosti uporabljati kot običajni regulator hitrosti. Ko nastavite razdaljo, lahko stopalo odstranite z pedala za plin in zavornega pedala ter medtem ostanete osredotočeni na promet. Vedno morate biti pozorni na nenadne dogodke, do katerih lahko pride med vožnjo. Vedno imejte vozilo pod nadzorom, stopala pa blizu pedalov, da lahko v nujnem primeru prevzamete nadzor nad njimi. Če kamera in radar pred vami zaznata vozilo, bo to prikazano na instrumentni plošči. Razdalja za sledenje se bo ohranila, vaše vozilo pa bo zaviralo, če bo razdalja prekratka, da ohrani hitrost za regulator. Če varnostna razdalja ni več upoštevana in pritisnete pedal za plin, začne črtica za razdaljo utripati. Prilagodljivi regulator hitrosti lahko med potovanjem kadarkoli začasno zaustavite. Za začasno zaustavitev enostavno pritisnite ta gumb, da se nato hitrost za regulator in razdalja za sledenje shranita. Prikazovalnik na instrumentni plošči pa se zasenči. Sistem lahko začasno zaustavite tudi tako, da pritisnete zavorni pedal. Pred ponovnim zagonom prilagodljivega regulatorja hitrosti se najprej prepričajte, da so cesta in prometne razmere primerni. Nato pritisnite ta gumb. Hitrost se znova prikaže z opozorilno lučko. Če je prednastavljena hitrost višja od vaše trenutne hitrosti, bo vozilo pospešilo, da doseže hitrost za regulator. Izbrano hitrost lahko seveda presežete, na primer pri prehitevanju. To lahko storite z enostavnim pritiskom pedala za plin. Omejena hitrost začne rdeče utripati na instrumentni plošči. Če se želite vrniti na hitrost za regulator, upočasnite. Po potrebi lahko začne sistem celo zavirati, da znova vzpostavi določeno hitrost. Ko se zaznano vozilo prikaže v rumeni barvi, vas sistem z enkratnim piskom opozori, da morate biti pozorni in znova prevzeti nadzor nad vozilom. Če ta slikovni prikaz spremlja neprestano piskanje, morate nemudoma ukrepati, če se želite izogniti nevarnosti, saj prilagodljivi regulator hitrosti ne more dovolj zavirati, da bi se izognil nevarnosti. Pomembno! Prilagodljivi regulator hitrosti deluje drugače, odvisno od tega, ali ima vaš novi Renault Capture ročni ali samodejni menjalnik. Pri ročnem menjalniku funkcija po vklopu deluje pri hitrosti med 30 in 170 km na uro, ter se ohrani, ko zamenjate prestavo. Pri samodejnem menjalniku imate na voljo tudi funkcijo Stop & Go. Ko je prilagodljivi regulator hitrosti vklopljen, je dejaven pri hitrosti med 0 in 170 km na uro.
S prilagodljivim regulatorjem hitrosti za ustavljanje in speljevanje sprejmete pravo pomoč med vožnjo v prometnih zamaških. Če vozilo pred vami upočasni hitrost in se ustavi, preden se spet premakne, lahko vaš novi Renault Capture stori enako, ne da bi morali uporabiti pedala. Če se vozilo pred vami ponovno zažene v manj kot 3 sekundah, to samodejno stori tudi vaš novi Renault Capture. Če se vozilo znova zažene od 3 sekund do 3 minut pozneje, lahko enostavno s kratkim pritiskom pedala za plin ali tega gumba znova zaženete prilagodljivi regulator hitrosti in sistem Stop and Go. Pomembno. Po 3 minutah se prilagodljivi regulator hitrosti izklopi, sproži pa se samodejna parkirna zavora, zato boste morali funkcijo ponovno zagnati. Za čim bolj enostavno uporabo je prilagodljivi regulator hitrosti s funkcijo Stop and Go popolnoma združljiv s funkcijo Stop and Start in samodejno parkirno zavoro. Upoštevajte, da je prilagodljivi regulator hitrosti namenjen vožnji na avtocestah in glavnih cestah. Kot voznik morate biti pozorni kljub prilagodljivemu regulatorju hitrosti, ki predstavlja samo dodatno pomoč pri vožnji. Na splošno morate hitrost vožnje vedno prilagoditi razmeram na cesti, ne glede na to, kaj kaže sistem. Da zagotovite ustrezno delovanje te funkcije za pomoč pri vožnji, vzdržujte vetrobransko steklo, kamero in radar ter jih ohranite čiste. Delovanje funkcije se lahko v primerih slabe vidljivosti ceste ali ostrih zavojev začasno prekine. Pomembno. Prilagodljivi regulator hitrosti morate izklopiti, če vlečete prikolico. Upoštevajte, da kamera in radar zaznata samo vozila, ki se premikajo v isto smer kot vi. Funkcija prav tako ne zazna morebitnih živali, ki prečkajo cesto, ovir ob strani ceste ali semaforjev. Med vožnjo bodite vedno pozorni. Zdaj ste seznanjeni z vsemi prednostmi prilagodljivega regulatorja hitrosti, ki je zasnovan za vaše udobje in sproščenost na poti. Želimo vam veselo vožnjo z novim vozilom Renault Capture.